Življenje komaj podarjeno, pa že bledi v smrt. Vse je ekstaza. Ekstaza smrti. Res mi je žal. Res. Samo teden še. Noč in dan razmišljam, vedno bolj vse manj vem. Iščem nek smisel, neko oprijemljivo razlago, nekaj, kar lahko pojasnimo neprenehno melanholijo. Čakam na odgovor, budna zrem sanje preteklih dni. Teden. Blodim po svetu, se obračam in vrtim. Nekako upam, če že to ni dovolj, na odrešitev. V vrtincu svojih misli in strahov vedno pridem do iste točke. Do istih zaprtih vrat, ki mi bodo odprta. A ko skoznje enkrat stopim, ni več poti nazaj. Kako me to navdaja z grozo. A če sem iskrena, me ni strah. Čutim nekakšno navdušenje nad spoznanjem, ki smo ga deležni le enkrat v življenju. Ampak kaj me čaka? Bog, nebesa, morda nič. Vendar to tako ali tako ni moja stvar. Kaj imam jaz s tem, kdo je kriv mojega trpljenja? Leta berem in se učim o svobodni volji moje duše, ki mi umira pred očmi. Tako rekoč je že mrtva, pokopana in obžalovana. Gnije v grobu, ki sem ga skopala jaz. Obsodila sem jo na smrt, ter je okrivila najhujših zločinov. Seveda ne, to je neumnost. Le kdo bi to naredil po lastni volji? Vendar pa vseeno. Čemu jo zdaj oblikujem, ko pa mi kmalu ne bo koristila več? A ni smešna ta misel? Mrtvaški prt bo kmalu pokril brezdušni obraz. Hladna, vlažna zemlja bo objela moje negibno telo. Spokojno bom tam ležala in vsega bo konec. Ne vem, kaj je hujše. Smrt ali strah pred smrtjo. Ko se bom enkrat podala po poti usode, po kateri je hodilo že na milijone ljudi pred mano, bom takrat mirna, bom čutila olajšanje. Sicer pa to ni moja stvar. Kaj mi mar? Vse je vseeno. Zdaj, čez 20, 30, 50 let, nima veze, tako moralo biti. Vseeno je. Kdo ve, morda pa je smrt manj boleča kot življenje. Če zdaj pomislim, smrt je boljša kot sedenje pod figovim drevesom, z nezmožnostjo se odločiti, kateri sadež naj izberem, in gledanje propadanja le-teh. Samota ni biti sam in umreti tiho vsem izpred oči.
Samota je tujec, v tujem svetu biti. V svetu, v katerem nihče ne ljubi drugega bolj, kot sovraži sebe. Mnoge solze so prihranjene tistemu, ki nima za sabo dovolj življenja, da bi jokal. In blagor njemu, ki se ne odloči dovolj dolgo, da bi se mu bilo treba žrtvovati. Dober dan, tukaj je doktor Novak, sem dobil gospo Ano Kovačič. Ja, Gospa, kličem vas, da vas obvestim, ja. da se je vaša zdravniška dokumentacija zamešala. Šlo je namreč za dve isti imeni, a diagnoza, o kateri so vas obvestili, ni pripadala vam. Nič ni več, nič več kot prej. In to, česar ni, je vse, kar je. Vse je ekstaza. Ekstaza smrti.